samo ne liži plastike, pa ne jes smeti. Iz ribarnice, ki na kotu ulice stoji, založeni z materiali, ki želvice vori. Zato bodi dober človek, pa malo recikliraj. Pridi na naš krožek, pa z nami plastiko pobiraj. Ko so v 2004 mikroplastiko odkrili, so nas hitro ustanovili, da bi se proti njej borili, da bi vam povedali, da je leta nastala v 60-ih. In zdaj se kopiči in grozi, ker nam lahko biodiverziteto uniči. Majhnih, največ 5 milimetrov, pa je lahko smrt. Naj ti povem še nekaj, da lažje ju boš ločil, da ne boš pražnih laži ločil. Poznamo primarno mikroplastiko, ki nastane z kozmetično fantastiko. Ali pa med vožnjo avtomobila, ker se je guma obrabila. Zdaj pa sekundarna mikroplastika, ki nastane v okolju. Zato ne meči plastike v morje, da bodo korale dobre volje. Zdaj pa še tercijal, a ja, nije, ne rabimo več še več plastike, ki v morju nije. Z izdelavo plastike se isto varm spušajo plini iz nastale plastike, potem toksini. Zdravo se prehranjuj in naravo čisto ohranjuj, da ne bodo žile zamašene od hrane presoljene. In pazi kaj, kupuješ, ko greš v drogerijo, ker ličila mnogo mikroplastike izpustijo. Lahko pride do uničenja celic, gnetja, slabšanja imunskega sistema, pa pridemo do problema. Samo ne liži plastike, pa ne delaj smeti, zato pridruži se nam in naravo rešuj, pomagaj nam in mikroplastiko zmanjšuj.